Lepo pozdravljeni. Noč čarovnic je tik pred vrati in danes imam za vas hudo idejo in sicer tole se imenuje kolač zlomljenih kosti. Tu notri se skriva sočen in svež red velvet kolač, obdano je s čokoladno kremo in vse skupaj ukrasimo še s temi hrustljavimi kostmi. Gremo kaj spet. Moko presejemo skupaj s sodo bikarbono in soljo. Tako se veselim grozljiv knucoj, da sem čist pozabil dodati še dve žlici kakava k suhim sestavinam. Evo. In to je tudi fajn, da lepo presejemo skozi cedilo, da ne bo grudic. Potem bomo pa zmešali kefir, kis in pa še barvilo in to rdeče. V biskvit za rdeči žamet Red Velvet kolač bomo dodali kefir. Kefir bo poskrbel za to, da bo biskvit potem, ko bo spečen, bolj sočen in dodal bo tudi malce svežine. V osnovi pa lahko uporabimo tudi pinjenec, če nimamo kefire, karkoli imate pri roki. Kefir, kis in rdečo barvo za živila premešamo. V skledo mešalnika stresemo maslo sobne temperature. Maslo sobne temperature pričnemo mešati, stepati, tako da ga malce zrahljamo. Potem bomo dodali 180 g sladkorja, dve jajci in, ko se vse to poveže, še izmenično dodajamo suhe in mokre sestavine, ki smo jih prej pripravili. To je ta zvok grozljivke. K maslu dodamo sladkor in nadaljujemo z mešanjem. Vmes pripravimo še dve jajci in jo prav tako dodamo k maslu in sladkorju. Suhe sestavine premešamo in jih dodamo v skledo mešalnika. Prelijemo še mokre sestavine in rahlo premešamo. Poglejte, kako čudovita masa za biskvit je nastala. Rahlo rdečkaste barve, tako zelo značilno za Red Velvet. Tukaj sem pripravil pekač, 12x20 cm, fino namaščen in pa še peki papir sem dal noter, da bomo lažje vse skupaj ven vzeli. To predstavimo noter in bomo pekli pri 175 stopinjah Celzija. Ali pa 180. 175. Maso ulijemo v pekač in jo enakomerno razporedimo. Pečemo 30 do 35 minut pri 175 stopinjah Celzija. Medtem, ko se kolač peče, pripravimo meringo. Z meringe bomo pa oblikovali take simpatične, mehne kosti in jih bomo prav tako potem posušili v pečici, kajti pečemo konec koncev le kolač zlomljenih kosti. Beljake ulijemo v posodo mešalnika, dodamo sladkor.
aromo maslene vanilije in stepamo do čvrstih vrhov. Zmlete kosti oziroma meringo damo v drsedno vrečko in jih nabrizgamo v čim lepšo ali pa čim gršo obliko kosti, kot jo zmorete. Na pekač, obložen s papirjem za peko, nabrizgamo kosti. Tole pečemo pri 100 do 105 stopinjah Celzija, ventilacijo vklopimo, peče se pa približno 1 uro, vsaj 1 uro pečte. Potem pa ugasnite pečico in pustite zadevo še notri, toliko časa, da se pečica ohladi in potem bojo kosti narejene. Kolač je pečen, in ga odložimo, ohladimo. Vmes pa, med tem, ko se zdaj še nam pečejo tele naše krhke kosti, gremo pripraviti še čokoladno kremo za obmaz tega kolača. Čokolado stopimo. Za čokoladni obliv bomo zmešali 200 g stopljene temne čokolade in 250 g kremnega sira. Kremni sir je fino, da se grejemo na sobno temperaturo, preden gremo mešati, čokolada pa tudi ne bo ful preveč vroča. Kremnemu siru primešamo stopljeno čokolado. Dodamo 70 g sladkorja v prahu in premešamo. Krema je zdaj pripravljena, da probam. Popolna, sveža, ne preveč sladka, idealno. Lahko date pa tudi malce manj sladkorja, kot smo ga dali mi, če želite še manj sladko. Poskusite spotoma, ko mešate. Zdaj gremo pa tole obmazati. Ohlajen kolač obmažemo s kremo. Nan položimo pečene kosti iz meringe. Strašno, kaj ne? Dober tek vam želim.